Prihajam z enega najlepših gorskih amfiteatrov pri nas, iz Drežnice. Kako lepo je tu šele pozno popoldne proti večeru, ko sonce obsije te mogočne gore. Lani sem šel tu na Krn, naslednjič moram na Krnčico, danes grem pa na Krasji vrh, na prvi vrh na grebenu Polovnika, ki se strmo dviga nad levim bregom reke Soče. Do izhodišča imam še nekaj minut vožnje, je namreč nad zaselkom Drežniške ravne. Po slabi uri vzpona, 400 višinskih metrih, po taki lepi gozdni poti, široki, kamniti, neprestrmi, sem zdaj na razpotju, kjer gre pot na Krasji vrh naravnost, desno pa se odcepi pot do planine Zaprekraj. Do planine je še 10 minut, ampak to bom obiskal na poti navzdol, zdaj pa grem kar direktno proti mojemu današnjemu cilju. Po levi grem gor, po desni bom pa prišel dol. Krasna mulatjera na Krasni vrh, Krasji vrh, ampak definitivno je krasen. 1000 višinskih metrov vzpona, hoje za približno 2 uri in 40 minut, skupaj s kakšnim kratkim postankom, pa če se skoči še na tisto razgledno točko, kjer so imeli v času Prve svetovne vojne položaj za artilerijo, pa res nanese 3 ure, kot piše spodaj na tabli. Najprej je polovica poti po gozdu, po široki, lepi mulatjeri, kar so se ogradili v času Prve svetovne vojne, nato pa sem za drugi del vzpona izbral zahodno, sončno in pa razgledno pobočje. Pod mano je bila Drežnica, pa Kobarid, nasproti Matajur. Sestopil bom zdaj po vzhodnem pobočju proti planini Zaprekraj. Najprej pa malica z razgledi za oceno 10. Tamle sta Krn ter greben Krnčice in potem amfiteater vseh najvišjih vrhov Julijskih Alp. Triglav zagotovo vsi prepoznamo, Razor, Prisojnik, Mojstrovke, tamle je špička Jalovca, pa Mangart, pred njim Loška stena, Zadniški ozebnik, tule vijuga reka Soča, Bavški Grintavc, v zamejski Sloveniji montaž, Špik Hude Police, kjer je vedno veliko kozorogov in pa mogočen masiv Kanina.
uri in 20 minutah sem se stopil z Krasjega vrha do planine Zaprikraj. Na vrhu bi bila lahko kakšna markacija, več so kar zbledela in se malce išče pot prvih 15 minut sestopa, kjer je veliko kamenja, pot pa komaj da vidna. Ja, redki hodijo na Krasji vrh, pa je tako zelo lep. Sem pa danes celo srečal enega planinca. Na prejšnji turi na Mošcu in Stolu v celem dnevu niti enega. Ko pa se vrne malo nižje na Mulatjero, pa je pot lažje sledljiva. Mimo nekaj ostankov iz Prve svetovne vojne ter mimo snežne jame. Do izhodišča imam še kakšne pol ure hoje, ampak najprej grem pogledat, na kako idilični planini tule živijo krave. No, pa tudi bik. Sem malo bolj previden po tisti lanski zgodbi na Bohinjskih planinah. Ni čudno, ko imajo tako lepo krave, da so mlečni izdelki iz tukajšnjih mlekarn in sirarn tako zelo dobri.